Ti si jo tudi šla do nas. Nisto spala smo od dve? Ja, tako smo ga žgali, dokončno. Padalo bo do nas. Poj, med koncertom, ko bo topil, no, tam košno postili, bomo lepo dremala. A kje smo? Kostanku smo, Kostanjek je ena taka mala vasica. Da bo tih. 10 km zadajem od Kršega, tukaj smo trenutno na nadmorski višini 360 metrov. Danes se bo zgodilo, da bo danes tle veliko zadev, ampak kar je najbolj pomembno pa je, da bo danes tle en koncert, ki ga mi organiziramo. Mi smo pa zaenkrat društvo Pizdun. Če, fajn je, da čim prej zakurimo, da se zlufta, veš, kot ti se bo kadil. A ja, eno dema. Tu, veš, tu moramo čim prej zakuriti, da se reče. Ja, dema najpo nekaj nasrotno, pa... Kamo? Ja, dema vin, pa. Pa bomo kar na vini začeli. Kaj pa, pokliči, kaj ko ne prinese, kaj ono za nas, vina? Ja, pokliči. Prineseš kak litrček za delavce vina, ko boš prišla. Ja, imamo, pa ne vem, lahko pijemo, ne. Ej, kdaj pa ti imaš na meni prijeti gor? A ja, no mogoče ti bomo kantata še zraven preselinil, prej smo ga videli pa rekel, da bi rad pršel. Vse ga vidimo, a se dala tis na net? Ne, ne, se že prkino. Kao, če moramo dati ven, tu moramo vse. Ne, to mi je znal, bo, to vam, gdje veš na kurac. What the fuck? Kje imaš delo na metlo? Na začetku pač ni bilo to društvo, na začetku je bilo pač neformalna organizacija prijateljev, ne? Ja, smo imeli band, tle, smo imeli vaje. In nismo dobili dvojega koncerta in smo ga sami naredili, sami organizirali in od takrat naprej se je to nadaljevalo. Upam, da bomo tam dobiti lebaje, te lep naprej. Kaj bom ga? Ja. Komo, ne bomo tisti nas promekali. Pa, 90 kil ima to? Tam nek, tam le, opa, probi jo dvigniti. Ne, kako noter. Kaj pa, a bi to malo pospravili, da gor fuknemo? Meni fukar to zgleda. Jaz ti nam neč pomagal, jaz ti sem smejal zala. Po treh letih je bila pač ideja, ne, pač po uradni zadevi, po društvu, no. Zdaj študiramo spet v stare čase, da bi šli v neuradno zadevo. Ko jebe društvo, pač. Glede na to, da smo punk, pač nam je čisto vse eno. Dr. Evil, kot da imam pjasene mačke. Poraš gor prilimo na luč, mislim spodi na plastiku. Pred tam tisto zvačenje pa to še postavimo, to še traje, pa spucamo vse. Kaka vlaga pa to. To so zvačenje, ki so pokriti, se nima kaj biti. Mešalka pa tudi. Upam, ba. Koncert se bo spelo tako pa tako. A ja, to imaš otok? Ja. A ja. Ja, se luči smo, ja. To je kar v sobi se grafim, to te poštačke tle. Drugače, to sta vaška fanta, jaz sem pa bolj mestni fant, pa bolj poštačke nosim sem pa kaj. Vse skup se začel, ko smo bili mulci, srednja šola pa to, ne. In takrat je bila pač neka potreba po... Takrat ni bilo še toliko veliko dogajanja, recimo ta mladinski center Krško še ni obstajal, recimo, ne. Pač v Brestcah je bilo neki... In ni bilo tako alternativne zadeve razviti. Zdaj pa pač še furamo dalje, ne. Kaj pa vem. Kaj nam je malo dokcev, pa pač še malo furamo. Da se malo družimo, pa tak. Zdaj pa že vsa posod so klubi, so mladinski centri, mladina gre že tudi gostilno, pa se tam druži, ali so pa privat fešte in vse se je nekako razporedili, tako da nimamo več toliko velik, ja. Tudi obiskovalce in tako naprej. Trenutno smo nekako zgubili ta stik z mlajšim pomladkom v naši organizaciji, sicer govorim samo za našo organizacijo, tak da nekako nimamo, no, naslednikov. Tle imamo majhen problem. Pizdun klub. Ja, jaz sem vedno hotel na tak klub, da bi se imenoval plac, ne? Bolj profesionalno. Nas je tam okolj 7-8, Niki je zadolžen za promocijo. Jaz sem bolj tle zadolžen za, jaz sem bolj tak hišnik. Pa tudi predsednik, on je...
predsednik društva, ne? Ja, to je res. Sumo je to je naš čuvaj, maskota in prijatelj. Buffo tle je, on pa je bolj za koncerte zadolžen, za kontaktiranje bendov in dogovor z bendi. Imamo Ano, ki je dela za Šankom. Pol imamo še Keko, ki je... Ona kuha. Kuha rada, pa ki spije. Pa Keka. Zdaj prinesi modro. Ja. Kaj, kdo se pa pripravlja? Aha, mama. Ne, samo. Ajde, bok, hvala. Čak, da ti še on prinesi nazaj, no. Čau. Kaj je to? Vegetarijanski golaš, ali je ta pravo? Vegetarijanski, veganski je. Kaj, Keka, ti lahko je natočim, ali? Pa kdo je še? Ja, Matica smo zdaj zgubili, Matic ni več, ja. Kdo je bržo? Povej, da boš dobil enega pizduna. Maj. Ja, dobim ta drugega pizduna. Otroca bo rodila. Matic! Domic! Buffo! Reka, zdaj je. Stara novica, to najbolj žgori. Najbolj se to skor. Takrat v letih 2007-2008 smo bili nekak najmočnejši in smo imeli tudi pač aktivne pa neaktivne člane, smo imeli čez 80 ljudi. Ja. Takrat smo bili res pridni, smo imeli veliko vizije, pa to pa čist brez denarja, vedno si mogel svoj denar dati not, pa pol čez par let se malo vprašaš, pa kaj je to res tukaj pametno. Ne? Gori pa gori zdaj. Gori? Ja, ja. No, na let nabimo ene 6-8 koncertov, da se imamo fajn. Ponavadi so alternativni koncerti, bolj punk scena je to. Imamo pa tudi rock, metal, pač, kaj pa vem. Kuk kart se proda, tuk nara dobimo, tuk nara damo naprej. Ne, to za band to predstavlja tak, deloma za bencin dobijo, deloma za bencin, ne. Pa nekaj malega hrane pa pijačem dajo, tuk da pač ne umrejo, glih. Dobar večer. Dobar večer. To pa da gibar ti pac. Yeah, they play a couple of times here. Yeah, but good to finally be here. Zdaj smo že 10 let, ne? In folk kar piše, pač, ne vem, folk nam piše iz Izraela, jaz sem vedno presenečen, kje pa, kaj si ti najdel nas iz Izraela, ne. Najbolj daleč je bilo iz Kanade, ne. Pa pa kaj pa vem, kaj smo še imeli? Francija, Italija, Anglija, Avstrija, Srbija, Hrvaška, kaj je še bilo? Španija pa nismo imeli. Španija nismo imeli. Ne, Španija pa nismo imeli. Ena tretjina zagotovo je pač istih obiskovalcev, to so znanci pa prijatelji, ko so pač v tej alter sceni v Posavju. Zdaj pa pač odvisno od bendov, eni bendi svoj folk pripeljajo, eni se pač naključno nekak znajdejo, to je pa pol odvisno. Glih, zdaj tla vloga tla na vasi, mislim, za vaščane ni, ne? Mi delamo pač, se delamo za vse ljudi, za okolico, za mlade po srcu, pa tudi za starejšema, sej, za vse. A lahko dobim eno majhno pozornost za eno minuto. Eni izmed nas, ne, ima pač rojstni dan. Birthday to you!
U sredo 8. maja je naš naslednji koncert. Prihajajo eni prijatelji Steel Bass iz Anglije in vsi ste vrlo vabljeni. Hvala, da me ful poslušate. Mislim, imel smo vizijo, ampak je že zdavno nek zginila in ne vidimo več. Tomu tvorka je carska. Tvorka mora biti. Boljš, da kar nehamo, ko boš imela preveč dela za me. Hvala lepa. Sumo, pa ti boš bil na televiziji. Sumo je sveta. Kaj je Sumo, potrdil na dogodek, neče? Ojeci!